Osnovni namen prireditve pa kljub temu ostaja enak. Namen seveda prireditve je povabiti vse donatorje in vse, ki podpirajo delovanje Rotary kluba z namenom, da se jim zahvalimo za podporo in pa seveda namen je tudi zbiranja sredstev, katere potem namenimo v dobrodelne namene. Zbrani denar bodo namenili za ureditev stanovanjskih razmer družine iz okolice Novega mesta. Nekaj sredstev pa bodo namenili tudi deklici za nakup skuterja za lažje premikanje. Denar so zbirali prek donacij in prodaje vstopnic. Računamo, da bo izkupiček današnjega večera znašal med 4 in 5 tisoč evrov. Na tokratni prireditvi so zaigrali in zapeli tudi prifarski muzikanti, ki se večkrat odzovejo na to vrstna povabila. Moram reči, kar ogromno klicev imamo to vrstnih in seveda na vse se ne moremo odzvati, žal, ne. Ampak če se le da, gremo in se odzovemo. Rotary klub po 15 letih sicer še vedno ohranja svoje tradicionalne projekte. Mednje sodita tudi dobrodelni golf turnir in Miklavževo obdarovanje trojčkov in četverčkov.